Kraj najnega dopusta skoro fertik. Zadnji dan na Lanzaroteju. Pozni let mama, tako da še mama skoro celi dan. Malo smo šla v shopping. Malo sem šla še kopat. Pa bo to. Malo sem žalosten, da grem domov, ampak maj že čaka, tako da it's okay. Če pa kaj sovražim, pa je to pakiranje. Kaj pa to, ko smo bila milijonta gosta v hotelu, pa smo dobila darilo. Se ne, v bistvu nismo bila milijonta gosta, samo review smo na Facebooku pustila. Malo pa mi je da gremo domov. Kada nismo prej na bazen šla. Fajn je bilo. Še imamo za pogled, bolj pa počasi na letališče. Pravkar smo dobila sporočilo, da bo letalo zamudilo, tako da še imamo kar nekaj cajta. Kaj če bi naredili ene sladko kisle s tem avtom? Upam, da ne v komuta rezen. Začnemo s kislimi. Prva kisla. Stopanje in izstopanje. Težko si predstavljam nekoga PS Plus, da gre tu not pa ven. Čas imam probleme. Druga kisla, prtljažnik. To sta dva čist navadna kufra za letalo, pa sta komaj not. Kdo pa si ti predstavlja, da priješ na dopust, pa imaš en veliki kufer še zraven. Kam z njim? Tretja kisla, in to ni samo za ta avto, ampak kar za vse kabrije verjetno. I don't see the fun of it. Ali ti sonce nekaj šajna not, ali ti veter piha. Ne vem, mene ni prepričal. Gremo še na sladke? Prva sladka, izgled. Meni je top. Druga sladka. Všeč mi je, kako hitro odpreš pa zapreš streho. 2 sekundi 41. Top shit. Tretja sladka. Res, da ni bila ljubezen na prvi pogled, ampak mi je prirasel k srcu. Všeč mi je handling, všeč so mi pospeški, všeč mi je vožnja. Good job, Fiat. Nisem vedel, da Fiat ima narediti dober avto.
ekstra sladka. Tudi gumbek mi je ful všeč.